Onkološki inštitut in njegovo praznovanje, a brez balonov in torte. Zato pa s kislimi jabolki in eno od njih, nedavno podpisana pogodba za prenovo vodovoda, pogodba za sedem milijonov in to, tako bo vodni strokovnjak Vojko Jarma nepopisno vrtoglavih. Ja, TCV-ji bodo sicer izidok, kot sem slišal, vendar bojo zelo pozlačene. Kaj ti preprosti? Ermanov izračun razgrne, da bi za materijal utegnili porabiti največ milijon in pol, še pol milijona za kotov in dodatnega pol za delo. Suma sumaroma, torej dva milijona in pol, torej daleč od podpisanih sedmih milijonov in da je mera polna, pogodba za krpanje vodovoda je za namiček celo luknja, stera ni napisana na ključ in tako, kako tipično podalsko, novič odpira pot razgrinja kirurge Erik Brezel korupciji. Stvar je tako zastavljena, kot je bila včasih SCT, da obstaja velika verjetnost, da bomo priče. Aneksom podaljševanju, izsilevanju in da bo bolnica dalj časa zaprta, kot bi sicer bila. Vse zato, ker so odgovorni na ministrstvu in onkologiji, da besedno poteptali zahteve zdaj že razrešenih nadzornikov in z njimi Borisa Pleskoviča. Ampak uh, generalni direktor Janes Remškar v to kislo jabolko danes ne ugrizne. Danes je posvečena 75. obletnici inštituta in upravljenem strokovnem delu. Hvala lepa. Ampak, šest, razumete, ampak hvala četuri, lepa. če razumete in z njo beg in tu je na prazničen dan še popolna ignoranca in to strokovnega direktorja Janeza Zžganarja, ko ga spomnimo na drugo kislo jabolko, našo vedno nepojasnjene piloko, morlega bolnika ali sezle Gionela, mora biti okužen pod njihovo streho. A na mesto pojasnila pogled stran in za njim še drugi beg, sledi še tretji beg predstojnika kirurgije Marka Hočevarja, pred splošno vprašanjem o netransparentnosti. Sami ste bili upleteni v afero operacijske mize? Sem sumljivo, kar oteko je namreč novi minister Karel Rjavec napovedal boj, trenutno zaslavljena klinika, zato ni veliko, še posebej, ker smo pri preživetju onkoloških bolnikov pod evropskim povprečjem.